No, v nadaljevanju predstavitve knjige Skrivnost srčnega mentorstva se bom pogovarjala z dvema mentorirancema, Nino Klemenčič in Matijo Bensa. Pa da ju najprej predstavim. Če bom karkoli povedala premalo, boste pa dopolnili. Namreč njun CV je mnogo daljši od marsikoga, ki je na koncu svoje poti. Torej, Nina Klemenčič je projektna vodja v podjetju Celtra in strastna popotnica, ki je pri svojih 28 letih obiskala že več kot 100 držav sveta. Pravi, da je vsaka država svet zase, a hkrati del sveta enega samega in da so ji potovanja dala širino. Vsakič znova se zave, da obstaja nešteto načinov za dosego enega cilja, kjer si na koncu vsi, ne glede na raso, nacionalnost, vero, spol želimo isto. Živeti srečno, zdravo in v miru. Je radovedna oseba, ki si prizadeva živeti polno življenje, izkoristiti vsak dan ter izbrati najboljšo različico sebe in temu primerna ravnanja. Sicer pa je bila zlata maturantka, čestitam, in bila je odlična študentka prava, no potem je nadaljevala študij ekonomije v Londonu in pa računalništva v ZDA. Sem vam povedala, da ima velik CV. Nina, tega je res ogromno. Letos ste celo dobili AmCham Top Potential leta 2021 pri ameriški gospodarski zbornici, a ne? Tako da čestitke. Hvala. Zdaj pa še Matija Bensa. On je pa nepremičninski svetovalec. Po študiju mehatronike je opravil številna dodatna izobraževanja. Med drugim je pridobil naziv mediator, NLP praktik coach in trener trenerjev. Njegove dolgoletne izkušnje je nabiral v projektantskih in visokotehnoloških gradbenih ter avtomobilskih podjetjih, kjer je vodil, planiral, načrtoval, optimiziral in implementiral projekte ter usklajeval zahteve med najrazličnejšimi strankami. Sodeloval je s strokovnjaki iz vrste področij, od strojnikov, gradbincev, menedžerjev podjetij, pa vse do investitorjev. Deloval je v vlogi učitelja, kjer je otroke poučeval računalniškega vizualnega programiranja. Danes mu te dragocene izkušnje pomagajo v njegovi novi vlogi mladega očka. Spodbuja dobro komunikacijo, saj meni, da so dobri odnosi in osebno zadovoljstvo ključ do uspešnega posla. Ko sem začela brati vse, kaj ste naredil v življenju, sem rekla, ta je mentor, ta je starejši, ampak sem potem ugotovila, da ste mladočka. Tudi za to čestitke. Hvala vam in hvala za povabilo. Nina, kdaj ste dobili svojega prvega mentorja in koliko mentorjev ste že imeli? Katere lastnosti so vam pa tudi še pri mentorjih posebej všeč? Okay. Jaz najprej predlagam, da se tikamo. V redu, jaz sem za. Najprej to, okej. Ja, v bistvu prvega mentorja, tako prav zares pravega, sem dobila lani maja, ko sta prišla naša soustanovitelja podjetja zaradi korone v Slovenijo. Tako da jaz še zdaj rečem, to je moje darilo, ki mi ga je prinesla korona. In takoj, jaz sem v bistvu imela čisto neko drugo funkcijo v podjetju, ampak takoj, ko smo se mi spoznali, sem jaz začutila prvič, da sem končno v enem podjetju, kjer je vsaj ena oseba, če ne celo dve, ki sta mi lahko za zgled, ki se želim učiti od njiju, ki se počutim kot goba, ki se mu črpam, ki se mu hočem biti zraven, poslušati. Ona dva sta pa tudi čutila, da je nekdo, ki želi prevzemati to znanje. In se je razvil tako res organsko, naravno, v nekaj res lepega. In potem sva z Majo, moja prva mentorica, sva celo zaštartali en projekt znotraj podjetja, v bistvu Leadership from Within, kjer midve v paru mentorirava ostale, najprej sva začeli samo ženskami, znotraj našega podjetja, v smislu, kako biti boljši voditelj, kako boljš delati, kako se postaviti zase. Pač temelji na 5 sklopih, od meaninga do povezovanja, do ohranjanja energije, do
boljšega engagementa. In odvisno od tega, kakšen tip človeka je posamezna oseba, prilagodimo. In v bistvu to mi je odprlo ena čisto nova vrata, če sem drugače začela gledati na to, ker sem bila prej vedno tisti človek, ki je črpal, se pravi, totalno mentoriranec, se učil. Vedno sem iskala, kje se lahko še kaj naučim, pa to je bilo lahko ali športi, surfanje, joga, sem se pol hotela naučiti, kako učiti jogo. Lahko je to kuharstvo, lahko so to jeziki, lahko je to programiranje, vedno sem črpala to znanje. Zdaj sem bila prvič postavljena v položaj, da to predajam naprej in sem začela tudi o tem zelo uživati, pa dobiš eno samozavest, zaradi tega, ker sem dejansko vedno sem bila najmlajša v tej trojici, ne? In na začetku sem imela tako sama pri sebi problem, pa kaj lahko je zdaj tukaj neko senior osebo, ki je 10 let dalj časa v tem podjetju, pa ima 20 let več izkušenj, kaj lahko jaz dam. Pa se pa skozi proces naučiš, da je to res vzajemno in da v bistvu to super funkcionira. Tako da tukaj lahko še odgovorim na vprašanje, kaj najbolj cenim oziroma si želim pri mentorjih. Na prvo mesto bi dala to željo sploh deliti znanje naprej, ker če tega ni, je brez veze. Če ima nekdo zadržek ali pa se boji za svoj stolček ali pa se počuti ogroženega, tam ni prostora za mentorstvo. Torej želja, pustiti nek legacy, neko zapuščino tudi potem, naprimer, ko se človek upokoji, da nova generacija lahko to nadaljuje. Potem feedback, dajanje in v bistvu dobivanje feedbacka. Mogoče tudi to, da te challenge oziroma da te spodbudi, ti v bistvu da več, kot si ti sposoben shendlati in ti pol, ki ti mogoče zmanjka ali pa ti ne uspe, ti pomaga. Ampak tako, meni je boljš, da ti postavi previsoke cilje, pa v bistvu ti pol nekako zarasteš v to vlogo. To mi je ful dobro, recimo. Ja, pa neke osebne, moralne vrednote, način življenja, kjer se lahko izpostovetim. Pač jaz ne morem delati ne bi mogla imeti za mentorja nekoga, ki se moralno ne bi strinjala z njim ali pa bi delal stvari, s katerimi jaz ne bi hotela imeti opravka. Tako da tudi ta osebna nota, tudi to družinsko življenje, v bistvu čist ne samo profesionalen uspeh. Meni je skoraj enakovredno, če ne bolj pomembno, kakšen je ta človek kot človek. Tako da to sem še kaj pozabila odgovoriti. V končni fazi mi smo v službi vsaj 8 ur ali pa 10. Ja, največ časa preživiš z ljudmi, ki si z njimi v službi. In biti v dobrem okolju res lahko uspeš. To je isto kot rastlinca, še tako dobro seme, če bo padlo na parket, ne bo nič. Parket je veliko vreden, pa seme je veliko vredno. Tako. Ja. Tako da ja, se zelo, zelo strinjam. Kdaj menite, da je posameznik sam pripravljen prevzeti vlogo mentorja? Jaz mislim, da smo, odkar se rodimo, praktično mentorji, zaradi tega, ker jaz vidim, koliko se jaz naučim od otrok. Mogoče ne toliko mentorji kot neki učitelji ali pa sam tako opozorila, kako zares lahko bolj živeti življenje. Pač otroci s to svojo iskrenostjo, čistostjo, nepokvarjenostjo, s to naravno empatijo, v bistvu s to čistostjo so jaz se zelo rada družim z otroci in meni so the best. Potem pa recimo že tekom šolanja, že takoj, ko začneš, mogoče že v vrtcu, ampak tudi takoj prvi razred, osnovna šola, vedno so nekateri ljudje, ki so boljši recimo v športu, med dvema ognjema, skrivanje karkoli, nekateri so boljši v matematiki, nekateri v branju in že takrat ti lahko nekomu pomagaš. Jaz se spomnim, ko sem bila, ne vem, res prvi, drugi razred, v naši ulici je bila ena punca, ne vem, kaj je bila Anka, neko tako ime imela, ampak ona, ki je bila majhna, je mogla neke močne tablete jesti in je malo počasnejš, recimo, bila sposobna vse dojemati. Jaz sem že takrat vzela svoje berilo iz moje normalne šole, jo posedla na stol in sva brali. In recimo že, jaz mislim, da imamo mi naravno željo, pa mogoče tendenco k temu, da če smo v nečem boljši, si želimo še nekoga drugega naučiti to, ali pa tudi, če nas nekaj navdušuje. Jaz veliko ljudi poznam, ki ne marajo športov, ali pa ne marajo hoditi v hribe, ali pa ne marajo potovati, ali pa jih je strah. In vedno je v meni tako challenge, daj probi ga navdušiti. In se potrudim in to, ko vidiš, koliko ljudi lahko spreobrneš, ne vem, če prava beseda, ampak kako jim lahko pokažeš, da je svet lahko
boljši, da lahko imajo več od tega, da so bolj aktivni, da tudi sami lahko vplivajo na to, kako se oni počutijo. To je zame že mentorstvo. Mislim, ja, in tekom življenja, jaz mislim, da v vsaki situaciji, tako kot ste že gospodični povedali, vedno lahko ti si mentor in vedno si lahko mentoriranec in mogli bi se zavzemati za to, da smo mentori. Jaz tudi vidim v službi, jaz delam veliko s zelo mogoče drugačnimi ljudmi, kot sem jaz, pa bolj introvertiranimi, tehnološko super podkovanimi geniji, pač te IT strokovnjaki, ki ogromno vejo, ampak oni mogoče niso dosti komunikativni, da bi to prenašali. In zdaj, ko zaposlujemo nove, pa jih mogoče malo pušnemo v to, da morajo nekoga mentorirati in pol vidijo, kako ta človek raste, dobijo neko zadovoljstvo. In to je meni nekaj najlepšega, to videti, ko pol vidiš, da si lahko mentor. In jaz verjamem v to, da ima vsak v sebi nekaj, v čemer je boljši od ostalih. Pa lahko je to način pometanja, lahko je to, ne vem, milijon stvari, no? Pač res so zelo različne, tako da, ja. Ste že brali knjigo Tihi? Ne. Jo zelo svetujem. Okay. Namreč govori o tihih ljudeh, ravno o teh introvertirancih, kako je ta naša družba v resnici naravnana na ekstrovertirane. In da zaradi tega zgubljamo vsaj polovico potenciala, zato ker introvertirane dajemo v kot. Res svetujem prebrati, je pa to zelo tehtna strokovna knjiga. Pa še eno stvar sem hotela tukaj povedati, v bistvu niti ne vprašati. Ko ti nekoga učiš, utrjuješ svoje znanje in ko imaš ti utrjeno svoje znanje, tudi ti rasteš. To je vedno tako, ker pri berilu sem se spomnila, da sem zelo rada učila svoje sošolke in mi je bilo to tako, ona se je nekaj naučila, jaz sem se pa hkrati tudi že potrdila znanje in mi ni bilo treba pol doma še. Ja, meni je bilo vedno super druge ljudi učiti. Tudi prisilite, recimo meni gre, veliko ljudi ima probleme s kompleksnimi ali pa zahtevnimi stvarmi, problemi, kakorkoli. In ko ti nekoga učiš, moraš najprej sam naštudirati, kako to predstaviti čim bolj na enostaven način. In ti bolj kaj enostavno, bolj je v bistvu zahteven ta proces. In s tem se ti tudi več idej lahko obdrži v glavi, ker če imaš ti neke kompleksne sheme v glavi, ni dovolj prostora. Če pa ti poenostaviš, imaš pa lahko praktično neomejeno teh nekih povezav. No. In tudi to predajanje naprej, ti lahko pol dejansko razložiš, ne vem, jedrsko, fiziko, ali 90-letnemu detku, ali pa 5-letnemu otroku. Seveda. Pol sveta ste že obredla, ste si obredla. Zanima me, kaj lahko z vsemi temi znanji daš skupnosti? Ogromno si že o tem povedala, ampak če strnemo. Jaz mislim, da veliko lahko daš skupnosti zaradi tega, ker ogromno problemov bi izginili, če bi začeli gledati na svet kot celoto, če bi se začeli skupaj lotevati teh globalnih problemov. To je tudi COVID, to je tudi globalno segrevanje ozračja, to je tudi, v bistvu, dobili bi tudi občutek za soljudi pa spoštovanje njihovega načina. Mogoče, ne vem, naprimer vzhodne kulture, oni so veliko bolj spiritualni, veliko več dajo na to duhovno plat človeka, živijo bolj počasno, umirjeno življenje, bolj so recimo, ja, poduhovljeni. Mi smo veliko bolj pragmatični, praktični, logični. In to sta dva pola, ki ni tako, da je en slabši, pa en boljši. En od drugega bi se mogli učiti. In tudi ni prav, da pol, recimo mi rečemo, ona je naš način demokracije, oziroma česarkoli deluje boljš, da jim ga vsiliti. Ker jaz verjamem, da to ljudje delajo dobronamerno, v smislu deluje, jim bomo pomagali. To je čist napačen, v bistvu napačen mindset. To, recimo mene, jaz tudi mamici včasih rečem, ko vem, da dela po svojih najboljših močeh, pa tako, ko ona misli, da je najboljš pa najbolj koristno. Sam tukaj problem, ti se moraš postaviti v čevlje drugega človeka. Kaj je pa zanga najbolj koristno? Kje pa je njemu? Mogoče to, da sklepaš vedno po sebi, ni najboljši način. In če ti ne razumeš druge plati, vsiljevanje ali pa neka prisiljena pomoč, pa je lahko to znotraj OZN ali pa vseh teh nekih dobrodelnih organizacij naredi več škode kot koristi. Tako da, recimo, meni je bilo najbolj mi odprlo oči to, da v bistvu vsi znamo se zorganizirati, vsi znamo postavljati prioritete, vsi imamo vse nekaj dobrega, pa vsi si želimo iste stvari. Sam bolj bi se mogli truditi razumeti, pa sprejeti
da drugače ni nujno slabo ali pa slabše. Pa da si tudi mogoče želimo druge stvari, če je tukaj cilj večja produktivnost, rast gospodarstva, ne vem, avtomatizacija, robotika, karkoli. Mogoče pa na vzhodu to ne drži, mogoče pa si oni želijo biti, ne vem, mirni, živeti v miru. Da to sprejmemo. Da to sprejmemo, pa vsaj najdemo načine, da si med sabo pomagamo. Ali pa ne vem, pač določene stvari, ki smo jih tukaj že usvojili, pa jih tam še niso, pa vemo, da so ključne za dobrobit vseh. Naprimer, to, da ločujemo odpadke, pa ne vem, ne mečemo stvari kar po tleh, pa da uporabljamo nekako trajnostne izdelke, da ne kupujemo vsega, kar ne rabimo. To izobraževanje, recimo, to pa manjka in se mi zdi ta prenos, pretok informacij, pa izbira tega, kaj je pomembno, kaj ni pomembno. To. Mladi delate v Sloveniji preboje. To je pokazal zdaj tudi ta referendum. Naučili nas boste ogromen. In jaz vas vidim ne čez veliko let, čez par let. Vas vidim v parlamentu. Ne v parlamentu, v državni upravi. Če bi zdaj hipotetično rekli, kater resor bi si izbrali, da bi delali v njem, nisem rekla funkcije, ampak kater resor bi si izbrali? Ker vem, da ti imaš tudi toliko v bistvu teh mogoče jaz bi se jih več lotila, zato ker moj problem je, da hitro vidim, kaj vse bi se dali izboljšati. Zate imam delovno mesto. Predsednica države. Da boš povezovala vse resorje, bravo. Jaz vidim, jaz ne obupam v smislu, itak je vse za nič, ta Slovenija to nikamor ne bo šlo. Ne, jaz vidim samo fulenga potencijala, tako noro veliko potencijala. Take velike praznine so tudi zdaj, recimo smo imeli nek ta službeni dogodek in ta hospitality oziroma cel ta gostinstvo in turizem v Sloveniji. Tukaj je toliko prostora za napredek, toliko, ker ne spoštujemo teh poklicev kot narod. Gledamo zviška, kaj pa si ti kelner, to je študentsko delo. Naprimer, ta mentalni preskok. Francozi, Italijani, to je imel čas, da te lahko postreže. To je samo eden izmed primerov. In tega je ful. Recimo znotraj države šolstvo bi se dalo ogromno izboljšati. Čeprav ne bom rekla, da slovensko šolstvo ne deluje, ker vedno, ko sem šla v tujino, smo bili mi nekje top. In sem prav začela razmišljati, a je to mogoče zato, ker je vse toliko prisiljeno, da si v neki zlati sredini, uravnilovka, da ne sekaš, ne sprašuješ vprašanj, ne dvigaš preveč roke, vse je ex katedra in v bistvu te to toliko prisil, da ti najdeš druge načine, da polka si postavljen v okolje, kjer pa je kontra, trajaš, ne vem, a je to razlog, ampak mene je presenetilo, koliko nam gre dobro, glede na to, kakšen zastarel sistem imamo. Ampak se mi zdi, da je prostor za izboljšanje še ogromno. Zdravstvo je tako vemo, da trenutna situacija ni vzdržljiva in ne moramo iti več tako naprej. Pol pa še tretja stvar, ki se pa dnevno spopadam z izzivi znotraj svojega poklica, je pa v bistvu kompetenčnost Slovenije kot za investicije, za talent, za gospodarstvo. In tukaj se mi zdi, da imamo pa problem, ker se nikamor ne premaknemo in sami sebi. Tu sem te čakala na ekonomiji, ker sem tudi sama ekonomistka. Sami sebe streljamo v kolena in v bistvu smo zelo neugodno. Tako kot smo prej rekli, seme je lahko odlično, ampak če zemlja ni dobra, se lahko nič ne zgodi, oziroma raslinca Boga. Če jo pol zalivamo, lahko vse razcveti. Etično gospodarstvo ti je blizu tak izraz? Jaz mislim etično, pa tudi mogoče ekološko, ekonomsko. Tako. Trajnostno za naprej. Tudi ta neznanska gospodarska rast na kratek rok, to ne more delovati. Tudi tako kot turizem, lahko ti zgradiš 1000 hostlov, nafilaš noter 18-letnike, vse ti bodo razbili, prinesli bodo s sabo sendviče, zapravili bodo 5 evrov na dan v Sloveniji, pustili bodo pa samo odpadke. A želimo biti taka država? In isto je s podjetji. A želimo biti neka davčna oaza, kjer bodo vsi delali prek SP-ja za tuja podjetja v San Franciscu, imeli ameriško plačo, tukaj plačevali davke, da nimajo nič, otroci bodo tukaj hodili v šolo, vsi bodo uporabljali ta zdravstveni sistem, podjetij pa ne bo, dodane vrednosti ne bo. In recimo to
imamo sistemski problem, ki vemo, da ga imamo, pa se nič ne naredi glede tega. Ja, vidim te tam zraven, tako da Nina, zaenkrat najlepša hvala. Zdaj pa besedo še Matiji Bensi. Ti si mentoriranec. V kakšnem mentorskem programu si, ker vem, da so različni, in kako so ti dodelili, ali je bilo to kako drugače mentorja? Ja, zelo zanimivo se je vse skupaj začelo, ker sem se najprej pojavil v neki skupini HRM na Facebooku in tam se je začelo kreirati neko mentorstvo kot taka ideja in seveda meni se je zdela zanimiva in sem se ji pridružil. In potem sta kolegici začeli predstavljati ta njun program in meni se je tako zdelo, to je pa res nekaj zanimivega, to bi pa res rad bil zraven. In moja percepcija je bila, oni dve iščeta kandidate, kdo bi hotel biti njun mentoriranec. In seveda potem sem se pri kolegici prijavil in od takrat naprej sva začela razvijati ta odnos in kot je bilo že prej rečeno, mentorstvo je res ena taka globoka zadeva, ki ti nudi res neko tako izpopolnjevanje na različnih nivojih, osebnih, kariernih in tukaj se kaže neka rast. In zato se mi zdi, da je mentorstvo kot tako res neka taka sredina človeka, ki jo zelo dobro lahko sprejme in če jo sprejme in je odprt pri vsem tem, potem lahko hkrati v nekem trenutku doseže nek tak hiter razvoj, tak velik preboj, kot ga sam ne bi nikoli bil sposoben prebiti. In mislim, da to mentorstvo kot tako, kot način sodelovanja, kot način povezovanja, kot način, kako razmišljamo, kako prenašamo znanje, kako sodelujemo z ljudmi, kako komuniciramo, to bi bilo zelo dobro prenesti naprej in vso to našo zgodovino ohranjati v različnih oblikah, skozi različne kanale in mislim, da bi se tako kot celotna družba, kot vsi skupaj zelo dobro razumeli skupaj, se začeli bistveno boljše povezovati in kot kultura rasli. In mislim, da to bi tisto najbolj pripomoglo in tudi že se kažejo rezultati, da najbolj se pripomore prav na teh nivojih, kjer se začnejo ljudje skupaj povezovati in ustvarjati. Jaz to opazujem mlado generacijo. Jaz sem toliko ponosna, da sem starš, ki ima otroke v tej generaciji, zato ker ste fenomenalni. Res ste boljši kot mi. To mislim, da tako. Ni tako enostavno reči, kdo je boljši, kdo je slabši, zato ker vsak je, jaz verjamem, če ima neke dobre vrednote, vsak temelji na tem, da bo res naredil, kar se da najboljš in kar se da dobro za to, da bo v nekem trenutku sposoben in da bo najboljš pripomoril k svoji družini ali pa svojim kolegom, prijateljem. In jaz verjamem, da ste bili vi, vaša generacija ali pa generacije pred vami, ravno tako vedno dobronamerne, da ste se trudili biti res najboljši, kar ste bili lahko v tistem danem trenutku. Je pa treba se zavedati, da danes je tehnologija nam omogoča res neko hitrejšo komunikacijo, hitrejše povezovanje, več informacij imamo, kar pripomore tudi k nekemu razvoju družbe, civilizacije. Je pa lahko tudi ovira. Preveč informacij morda, ne? Zdaj, tako, iz predstavitve lahko izluščim, da imaš zelo, ampak res zelo široko znanje, tako kot prej Nina. Nepremičnine, mehatronika, dodatna izobraževanja, mediator, trener trenerjev in to v različnih branžah. Kot vidim, zaradi širokega znanja še vedno ostaješ tako zelo trdno na tleh in nekako te ne vidim, da bi kdaj rekel, jaz pa že vse vem. Zanima me pa to, kako zbiraš ta dodatna izobraževanja, ker nekdo, ki se specializira, to gradi, se mi zdi ta širina tudi tako lepa. Res je to, meni se zdi širina res nekaj tako lepega, ker življenje je to, kar nam nudi, kar nam ponuja toliko opcij različnih, toliko različnih ljudi, znanj, nam je res lahko v eno dobro srčnost. In mislim, da to, kar si lahko vzamemo priložnost, da si preprosto vzamemo čas
in da se odprto pogovarjamo z ljudmi, z različnimi, ki imajo različna znanja. In to je že nek utrinek mentorstva. Ker mentorstvo kaj je? Saj tako kot je bilo povedano. Ni nujno to, da so ljudje, ki znajo specifično zelo dobro znanje, neko konkretne zadeve in ga bojo prenesli na mentoriranca. Ni nujno. Lahko ste popolnoma oddaljeni od tiste tematike, ampak ključno pri mentorstvu je definitivno, da imamo empatijo, da znamo poslušati in da znamo postavljati dobre vprašanja. In ko imamo vse to, ko slišimo človeka, kaj nam govori, ko slišimo, kakšne so njegove problemi, s čim se ukvarja, kakšne situacije ima, s čim se sooča, ko ga začutimo res, tako kot da bi bili mi vi, takrat se lahko sami pri sebi vprašamo tudi, kaj bi v tem trenutku bilo najbolje. In seveda tega odgovora marsikdaj nimamo. Ko smo v procesu, ga nimamo. A če znamo postaviti dobro vprašanje, nam se to odvija pred nami. In tako kot včasih si ne bi niti predstavljali, do kakšnih rešitev bomo prišli, kar naenkrat se začnejo razvijati ideje, pričakovanja, ki smo jih imeli, jih presežemo, včasih načrti, ki si jih zastavimo, jih prerastemo. Zato je včasih bolj, da imamo višje cilje, višje pričakovanja, zato da bomo vedno imeli neko motivacijo. In ker smo toliko motivirani, smo vedno pripravljeni stopiti korak naprej. In mislim, da ta širina kot taka nudi veliko priložnosti za neko povezovanje, ker z vsakim lahko najdeš vsaj eno tematiko, s katero se lahko skupno poistovetiš. In mene kot takega seštejem za še vedno mladega, se mi zdi škoda, da bi se preveč že fokusiral, čeprav vem, da včasih je dobro pri določenih stvareh se fokusirati, zato ker postaneš boljši, optimiziraš stvari. A vendar mislim, da si lahko vzamemo toliko časa, da si določen del dneva vzamemo tudi za širjenje obzorja. Krasno. Torej, sta imela z mentorco zelo visoke cilje. Z mentorco sva si postavila tako zelo, mislim, da zanimive cilje. Zato, ker to postavljanje ciljev je zelo pomembna stvar. In nikoli jih ne postavimo fiksno, zabetoniramo v beton in rečemo, to je to, ne bomo odstopali od tega. Ampak moramo biti odprti, kaj nam življenje ponudi, kakšne priložnosti se odprejo. Glejte, zdaj je bil pred kratkim ta zdravstvena situacija, kaj smo hoteli? Nikoli ne bi pričakovali v življenju, da se bo kaj takega zgodilo. A vendar smo se znašli. Življenje se odvija naprej. V trenutku smo mogli spremeniti določene vrednote, naša prepričanja, kaj se da, kaj se ne da, se začeli mogoče za hipec družiti na neke druge načine, a vendar to ohranja odnos, ker smo ljudje in to rabimo. Tako. V katerem obdobju življenja ali pa na kateri točki karierne poti pa menite, da je dobro imeti mentorja? A bi svetoval recimo to tudi kakšnemu starejšemu od sebe? Starejšemu od mene? Definitivno. Mislim, to je stvar, ki bi jo jaz že kot takega ponudil že v osnovnih šolah. Takrat, vsaj takrat. Moja ideja je sigurno že vsaj takrat, ko ima nekdo v šoli recimo neke težave, pri matematiki mu ne gre. Definitivno obstaja en sošolec, sošolka, ki gre to dobro. Pa bi ona želela to pokazati, pa se ji predstavi, kako dobro bo ona s tem tudi krepila znanje in kako bo s tem dobila ona neko dodatno izkušnjo in pomagala sošolcu. Tukaj lahko ustavim samo. To bo morda gospa Tatjana Kolenc mi potrdila, da je bila pa v tem naša generacija fenomenalna. V naših časih je to bilo normalno. Nekomu je šlo malo manj, Katka, boš ti pomagala, njemu ni problem, nihče se ni pritoževal, da bo ta otrok prišel k nam domov. Noben ni rekel, k nam domov pa nihče ne bo hodil.
Če je bilo treba v šoli sobo dobiti, sploh ni bil problem. Bistveno bolj je bilo to, kako bi rekla, normalno. Danes se moramo pa veliko o tem pogovarjati, zato da prepričamo tiste, ki najdejo v paragrafih kakšno točko, da njemu pa ni treba tega sprejeti. Recimo, ne? Meni se zdi, moja izkušnja se mi zdi, da je bilo totalno normalno. To, mislim, vsi smo, tudi se spomnim in na srednji šoli, in na osnovni šoli. A razred je bil tak cel? Vsi med sabo smo si pomagali. Jaz sem 4 punce učila matematiko. Nimam na sumu, da si to ti sproducirala. Ne vem, ampak meni se zdi, da smo, da to imamo vse. Čeprav ja, pol na faksu pa tega ni bilo več. Tako da, čeprav smo imeli pa formalno tutorstvo in so bili tutori. Tako da, jaz mislim, da tukaj se trudimo. Se mi zdi, da to vsaka generacija najde način, da se te stvari. Zato, ker še vseeno, vedno imaš prijatelja, ki ti ni vseeno za njega, pa mu mogoče ne gre. Točno tako, ja. Tako. In potem, če seveda nadaljujem, lahko se gre za tukaj res na vseh nivojih, lahko ponudimo. Ker potem, ko gremo naprej izven šole, ko nudimo recimo nekomu pomoč pri socializaciji, veste, ni samo v teh strukturah, ampak tudi zunaj, v družbi. Imajo določeni ljudje, kot je bilo omenjeno, so bolj introvertirani in imajo težavo se soočati z družbo. In mogoče, tako kot se je reklo, da se te ljudi poriva na stran, tega se ne sme, ker ti ljudje imajo določene znanja in to je treba ohranjati. In mislim, da s takšnim načinom sodelovanja bi lahko tudi tako pripomogli, da bi začeli te ljudi sprejemati kot takšne, kot so, ker so v redu, in jim dati priložnost, da pokažejo tudi njihov pristop, njihov način. Tako. Pa še o eni stvari, sicer zdaj so mi stvari že bolj jasne, ko sem vas poznala, pa ko vidim vaš način komuniciranja. Takole sem si zastavila vprašanje. Poleg tehničnih znanj je vaša specialnost komunikacija. Si mediator, v glavnem dobri odnosi so ti ena višjih vrednot. Kaj pa, če tvoj sogovornik ni dober komunikator, kako umiriš agresivnega sogovornika? Čeprav, ko te poslušam, po mojega nisi še doživel. Hvala, ampak včasih se zgodi, da tudi na drugi strani pride oseba, ki nikoli ne vem. Jaz te včasih osebe niti ne poznam. Včasih je imela slab dan. Včasih je imela kakšno težko situacijo. To ne pomeni nujno, da je ta oseba, da ima slabe namene. In treba je preprosto poslušati, prisluhniti tej osebi. In mislim, da tudi z načinom komuniciranja, da ji damo njej priložnost, da nam nekaj pove, da ji damo občutek, da smo jo slišali. In da po drugi strani ji mogoče neusiljivo z njo komuniciramo. Mislim, da je to tisto, kar daje potem njej priložnost, saj tukaj pa me ni prišel napadati, ampak se je prišel z mano pogovarjati. Vsak pri sebi pa rad da sploh kakšne težke situacije ven, zato da se sprosti. In mislim, da je potrebno dati ljudem priložnost, da imajo prostor, da se jim pokaže, glejte, imate priložnost, povejte, kaj želite. Zato, ker bi se po drugi strani mogoče ljudje ustrašili in postali napadalni, ampak ni nujno. Potrebno je res se prilagoditi vsaki posamezni osebi, glede na to, v kakšnem čustvenem stanju se nahaja. Če je ta oseba zelo vedra, zelo vesela, potem se tudi z njo začnemo komunicirati lahko temu primerno, bolj hitro, bolj omenjamo določene situacije, vesele, ki jo taka, gremo na neko frekvenco in z njo res vzpostavimo direktno takoj stik. Ampak je mnogo lažje. Ampak je mnogo lažje. Če pa je ta oseba mogoče žalostna in ne ve točno, kaj bi sploh želela in kako naj bi to izpostavila, potem se moramo tudi mi njej prilagoditi. Mogoče tudi z glasom in na ta način se ji pokaže, da smo res z njo in da ji želimo pomagati. In tako mislim, da tako pri reševanju sporov, ki pri mediaciji je veliko, tako tudi pri svetovanju in ostalih poslih je potrebno razumevanje človeka. In mislim, da na nek način
psihologija, ekonomija, vse to, vsa tehnika nam vedno pomaga, da smo res, kar se da, dobri sogovorci. Odlično. Enako vprašanje kot Nini. Če bi te povabili v državno upravo, kater resor bi si izbral? Ja, veste kako, jaz mislim, da je potrebno tukaj neko širino vzeti. Zato, ker glede na to, kakšno znanje imam in kakšen fokus imam v tem trenutku, bi se rekel definitivno veliko opcij bi si izbral. Politika definitivno je prostor, kjer nudi velike vzvode. Torej, ljudje, ki so na teh položajih, definitivno imajo veliko znanja, imajo dobre pristope in mislim, da lahko največ oziroma veliko naredijo za dobrobit celotne države. In kot tako, meni je zelo blizu gospodarstvo, finance, a mislim, da tudi infrastruktura in seveda prostor, kako se vse to skupaj locira in na kakšen način se pristopa. Mislim, da to je tisto ključno, kar bi celotni državi in potem seveda družbi, ki živi v državi, skupnosti tako, in neki tej čustveni moči nas državljanov zelo veliko pomenilo. Ker Slovenci kot taki potrebujemo včasih tudi malček spodbude, zato da smo pripravljeni iti korak naprej. Včasih potrebujemo res mentorja. Nekoga, ki nam samo tako po rami potreplja, v redu je kolega, z veseljem, ni problema, se bo dalo rešiti. In to potrebujemo in to pa res verjamem, da vsak zna. Kaj bi svetoval svojim kolegom, mladim? Jaz bi se mladim svetoval, da si definitivno začnejo razmišljati, kje imajo pri sebi težave in če jih imajo, saj ni treba razmišljati samo o težavah, ampak nekomu zaupati. Nekomu zaupati in mu na nek način dati priložnost, da sliši, da postane nekdo njegov mentor in da lahko tudi on postane v neki prihodnosti potem mentor in s tem seveda veča svoje znanje in da priložnost razvoju kot takemu. In mislim, da to, da se o tem danes pogovarjamo in vedno bolj kot družba pogovarjamo o pomembnosti mentorstva, ustvarjamo v prihodnosti odlične voditelje, ki bojo znali z srcem in z občutkom do ljudi voditi države. Krasno. Zdaj pa na hiter. Tukaj imamo Tatjanino pa Klavdino knjigo, 2 knjigi. Imate že mogoče uvod za svoje knjigi napisali? Nina? Ja, jaz sem že velikokrat mogoče, ko sem se vlegla v poslu, sem si mislila, to bom pa en dan knjigo o tem napisala. Mogoče pa res, jaz rada berem, zelo rada berem, rada tudi pišem in tako dnevnike in eseji so mi bili vedno v bistvu v veselje jih pisati v šoli, tudi na faksu pol. Tako da ja, mogoče pa res. Super. V tem trenutku ne morem reči, da imam že izbran naslov. Tematike se pa definitivno kreirajo, zato ker vso to znanje, mislim, da kot ljudje imamo celo pravico ali pa ne bom rekel dolžnost ga zapisati, zato da bomo lahko za prihodnje rodove, ko nas ne bo več, se to nekje ostalo v zgodovini in da bojo ljudje za nami brali in rekli, gledajte, te izkušnje so imeli pred nami, nismo sami, zmogli bomo. Bravo. Najlepša hvala, Matija in Nina. In se vidimo, ko bosta vidva napisala knjigo. Hvala za povabilo.